zdravo, sem Primož in zdi se mi, da po mojem mnenju imamo Slovenci ogromno zelo lepih kolesarskih poti. Mangart, zelo lepi, zelo, zelo lepi vzpon, potem Pohorje z Roglo, kjer je tudi se pripravljala letos naša mlada ekipa. Vsi so bili zelo presenečeni nad zeleno, hribovito Slovenijo. Tako da vse pozivam, sigurno. Ostanite doma, uživajte v njenih lepotah tudi vi, ker sam sem ogromno v tujini, ampak vedno, ko pridem domov, je zelo, zelo lepo. Se vidimo!